Pozdravljeni. Tokrat vam bom povedala slovensko ljudsko pravljico o srečnem človeku. Nekoč je živel kralj, ki je bil vse svoje življenje bolan. Imel je kar 99 bolezni. Zdravniki so mu rekli, da mu ni več pomoči in da bo čez leto in dan umrl. Eden izmed teh zdravnikov pa mu je dejal: "Kralj, če bi se našel človek, ki nikoli v svojem življenju ni bil nezadovoljen, pač pa zmeraj z vsem zadovoljen, in če bi ti oblekel srajco tega srečnega človeka, bi od tebe odšlo vseh 99 bolezni." V kralju se je znova prebudilo upanje in po svetu je dal poslati svoje sle. Iskali so in iskali, a takšnega človeka niso našli nikjer. Nekoč pa je eden izmed kraljevih hlapcev prišel na velik travnik in tam je zagledal razcapanega, strganega, bosonogega človeka, ki je spal pod drevesom. Na ustih pa mu je igral nasmešek. Si je rekel hlapec: "To bi pa lahko bil srečen človek." Stopil je do njega in ga zbudil. Je rekel: "Človek, zbudi se in mi povej, ali si bil z vsem v življenju vedno zadovoljen?" "Seveda sem bil," mu je odvrnil človek. "In nikoli v življenju nisi bil z ničemer nezadovoljen?" "Ne. Nikoli," je odvrnil popotnik. "Veš kaj, potem pa pojdeš z mano na kraljevi dvor. Rad bi te predstavil kralju." "Zakaj?" je zanimalo popotnika. "Ne sprašuj, dal ti bo na kupe denarja." Čemu bi mi denar?" je rekel popotnik. Čemu? Daj, pojdi z mano." In nazadnje se je dal popotni človek vendarle prepričati in je šel s hlapcem na kraljevi dvor. In ko ga je kralj zagledal, se je neznansko razveselil. Je rekel: "Pozdravljen, človek, no, zdaj pa le hitro sleci suknjič in mi daj srajco." "Pa zakaj bi ti dal svojo srajco?" je zanimalo popotnika. "Ne sprašuj," je rekel kralj. "Ti samo sleči suknjič in mi daj srajco. Za njo boš dobil ogromno denarja." "No, pa naj bo," je rekel popotnik. In je slekel suknjič. Kaj je slekel? Takole. Takrat pa se je kralju zmračil obraz. Globoko je vdihnil in umrl. Kajti popotni človek na sebi ni imel ničesar. Ni imel srajce. No, na koncu se je samo še ogrnil svojim suknjičem in odšel naprej svojo pot.